Zdaj smo na višini 100, mislim, da 60, pa še nekaj. Velika večina delavcev je iz bivših držav Jugoslavije. Slovencev ni tudi nobenega. Od delavcev ne vem točno, ampak mislim, da ne. Zagotovo, da je pa zelo pomembno, da skrbiš tudi za razkisavanje telesa po tako hudih naporih. Vem, da sem sigurno malo zakisan, ker pojem veliko mesa. Preverjeno. V torek ob 20. na Pop TV.